drugo dejanje. Avtoštart za 3 do 14-letne kasače z zaslužkom do 3000 evrov. Množica prijav, dirka v dveh skupinah. Nastopajoči, ena Glory Sage, dve Rosa Bela, tri Stylon, štiri Falcon, pet Vitka, v drugi vrsti Ikona, Angelina, Tara Star in Perry Joe, že zmagovalci. Trikrat so letos slavili Glory Sage in Perry Joe, po eno zmago pa Angelina in Ikona ter Vitka. 20 metrov do štarta. Štardan, stekla je tudi druga dirka in kot raketa se je izstrelila, se je izstrelil Stylon, ki je povedal težave za Perry Joe, ki je v galopu. Stylon pa se je po štartu izstrelil kot raketa. Številka 9, diskvalifikacija. Štartna številka 9, diskvalifikacija. V igri je tako ostalo 8 kasačov in eden favoritov, Perry Joe, je izpadel iz igre za najvišji plasma. Preboj tam na drugo mesto je uspel Angelini. Stylon, Angelina in Krštin Smarko. Svojo edino zmago je dosegel prav tu. Konec avgusta na tem hipodromu. Lahko danes ta tandem poskrbi za prvo vrsto presenečenje, saj jo nismo nikjer našli, niti med možnimi presenečenji. Videli bomo, kakšen bo tempo po tisočih metrih, 800 metrov pred ciljem. Tam Angelina, Stylon, Rosa Bela, Tara Star, Falcon, Ikona, in tempo 1.22, seveda so nekoliko zmanjšali tempo, na tej kontraronini pa se bo odločilo, poglejmo, 8 kasačov, 8 kasačov z enako vrednimi možnostmi, kdo se sedaj odloča za napad, po zunani strani, Tara Star, Tara Star, tako zgleda kot strela z jasnega je presenetila vodeča, ki sta skušala nekoliko kontrolirati tempo, Tara Star je tam poskrbela za pravi mali darmar, bi lahko rekel, pa vse eno se je ni uspelo prebiti na čelno pozicijo, kajti še vedno sta tam na čelnih pozicijah Stylon in Angelina. Zadnji zavoj, sedaj ciljna ravnina. Angelina po zunani strani, Stylon po notranji strani, kdo bo imel več moči in znova tam Tara Star silovito finišira, ali ima Angelina moč za zmago. Vendarle preseneča Ikona v zadnjih izdihljajih dirke.